Predmeta slovenski jezik in slovenska književnost so na univerzi v Trstu sprva poučevali samo na filozofski fakulteti, pozneje še na pedagoški fakulteti in na leta 1954 za Rotkovno pognali visoki šoli modernih jezikov za tolmače in prevajalce, kjer deluje potem od leta 1995-96 še slovenistični lektorat. Potem, ko so bile z zakonom 240 iz leta 2010 fakultete v Italiji ukinjene, danes jih več ni, ne obstajajo v Italiji fakultete, oziroma so bile spremenjene v oddelke, tako imenovani dipartimenti, je danes slovenščina programsko prisotna le še na dveh oddelkih Tržaške univerze, in sicer na oddelku za humanistične študije in na oddelku za pravne vede, jezik, tolmačenje in prevajalstvo. Na tem oddelku je njen institucionalni položaj zdaj, lahko rečem, zaskrbljujoče majav. Po upokojitvi dolgoletne zaslužne profesorice Marije Pirjevec, predmet namreč tu ne premore več stalno nameščenega predavatelja, slovenista, ampak le zanj odgovornega rusista, sprotne enoletne pogodbene docente in seveda lektorat. Za nameček je potem slovenščina tu statusno zdrknila na raven tretjega jezika, kar pomeni, da mora zanjo zainteresirani študent seveda odlično obvladati druga dva jezika in iz njih opraviti sprejemni izpit. Šele na to pa lahko seveda programsko piše in pridruži svojemu študijskemu načrtu tudi slovenščino, kajpak z ustrezno manjšim številom ur in tudi kreditov, 24 namesto 42. Še šibkejše, pravzaprav mrtvoudno, je zdravje slovenščine v študijskih programih bivše pedagoške fakultete v Trstu, ki je zdaj več ni. Tu je bila namreč slovenščina skupaj s celotno smerjo ved osnovnega izobraževanja, tako imenovana smer Scienze della formazione primaria, ki je diplomante pedagoško usposabljala tudi za poučevanje v slovenskih osnovnih šolah in vrtcih, kratko malo ukinjena. In to sredi vsesplošnega ravnodušja in brez opaznejših protestov političnih dejavnikov ali pa krovnih in področnih organizacij slovenske manjšine. Bodoči slovenski prvostopenski učitelji iz Tržaškega in Goriškega morajo zdaj znanje in kruh iskati na univerzi v Vidmu, sredi pokrajine seveda, kjer ne deluje razen dvojezičnega šolskega centra v Špetru, niti ena slovenska šola. Prešernovsko jasnejša vremena se slovenistiki ta hip pišejo na oddelku za humanistične študije, bom zelo kratek. Tu je namreč prvostopenski triletni bolonjski program v letu 2011-2012 doživel nadgradnjo. Dobili smo še s pomočjo evropskega projekta Jezik Lingua tudi možnost magisterskega študija slovenščine, pred kratkim pa tudi možnost doktorata še iz jezikovnih in književnih študij, ki sta ga družno osnovali Tržaška in Vidmska univerza. Letno do 30 prvo ali stransko predmetnih študentov slovenščine ima tako danes na oddelku za humanistične študije v Trstu programsko na voljo celoten slovenistični izobraževalni ciklus, izrednega profesorja, tri pogodbene docente in lektorico slovenskega jezika, ki jo seveda namenja širokogrudno v pomoč matični center za slovenščino kot drugi tuji jezik. Študenti smeri tujih jezikov in književnosti, ki vpišejo slovenščino kot prvi ali drugi predmet, zberejo tu skupno 45 kreditov na dodiplomski in potem 33 ali 36 kreditov na podiplomski stopni, opravijo skupno 5 izpitov iz
jezika in 5 izpitov iz literature, celoletnih. Imajo možnost seveda napisati tudi obe diplomski nalogi v slovenskem jeziku in se potem izpopolnjevati tudi v matici. Ker pa sestavljajo narodnostno raznorodno slovenistično slušateljstvo oddelka bodi si materni, bodi si ne materni govorci, seveda tudi diferenciramo potem tudi poučevanje. Ta programska heterogenost je, zdi se mi, razlikovalna posebnost, dodatni adut slovenistike na tržaškem oddelku za humanistične študije, seveda v primerjavi tudi s čezmejnimi slovenistikami, ki to vrstnega dvojezičnega recimo poučevanja ne predvidevajo. V zadnjih letih zaznavnejši odliv domačih manjšinskih univerzitetnikov na ta matična vse učilišča, ki je mestoma, naj rečem tu jasno besedo, seveda tudi posledica nekega agresivnejšega novačenja tudi zamejskih študentov strani matice in bližnjih univerz, zdaj uravnoveša in presega prirastek ne slovenskih zvečine italijanskih slušateljev. Dejstvo, da se čedalje več nematernih govorcev odloča v Trstu za študij slovenščine, je seveda razveseljivo otipljiv pokazatelj normalizacije narodnostne klime, ko si mesto v zalivu spet prisvaja svoj multikulturno-evropski obraz. Številčna prevlada italijanskih slovenističnih študentov na tržaški humanistiki pa razmeroma zvesto zrcali, to je pomemben podatek, zato ga podajam za konec, tudi narodnostno stanje šol slovenskim učnim jezikom v Furlaniji in Julijski krajini, kjer je po rodu slovenskih učencev in dijakov danes prav tako vse manj, neslovenskih pa čedalje več. Bob rečeno, Slovenci v Italiji se šolsko in univerzitetno ohranjamo ta trenutek že s pomočjo neslovencev, predvsem Italijanov. Dokdaj še, to je zdaj vprašanje, bi lahko vzkliknil kak tržaški Hamlet in kot vidim tudi ljubljanski. Imate možnost za 3 vprašanja. Upravičujem se, ker bi dala tudi besedo, spoštovani kolegici. A želite na konec? Na koncu bi se dala? Jaz bom zelo, zelo kratka, no, torej ne se bati, nisem niti predvidena na sporedu, kot vidite, tako da jaz sem prišla sem na ta kongres. Zelo mi je bilo veselje in čast, in samo kot poslušalka pravzaprav. Presenetila me je kolegica Andreja Žele, pravzaprav mi je nekaj že napovedala in v glavnem gre za to, da nam je podala predlog, da bo drugo leto, pravzaprav čez 2 leti, ker iz tehničnih razlogov drugo leto ni mogoče, da bo sedež naslednjega kongresa v Vidmu, prav na v mestu, ki ga zastopam. Tu vas pozdravljam vse, tudi v imenu kolega Roberta Dapita, ki ga mnogi predpostavljam tudi poznate. In v glavnem ne bom zdaj govorila, ker je že kolega Miran tako lepo opisal situacijo v zamejskih univerzah. V glavnem, mi smo zelo mlada univerza, mogoče naj samo to poudarim, ustanovljeno šele leta 1978, nekako v sklopu revitalizacije teritorija po strašnem potresu leta 1976. Zato, mislim, smo zelo mladi, zato imamo relativno, naj bom spet optimistična, bolj optimistično orientirana, zelo veliko, močno slavistiko,
močna, seveda, mislim, glede na italijanske razmere, imamo kar 5 slovanskih jezikov, 6, odvisno kako gledamo na hrvaščino in srbščino, je pa ista katedra. Slovenščina je dobro zastopana, je na 2 bivših fakultetah, tudi mi na smo za tuje jezike in književnosti in scienze della formazione primaria, torej izobraževanje bodočih učiteljev. Ne moremo seveda trditi, da imamo velika števila, to pa bi to lahko obrnila v pozitivno pa to, da glede na krizo humanističnih ved in v glavnem skoraj vseh jezikov, razen angleščine in deloma španščine v Italiji, zlasti na naši univerzi. Slovenščina pa ne upada, ampak se drži večino približno tako, kot je. Interes je velik. Včasih moram reči, in kar se tega tiče, se navezujem na tisto, kar je bilo že večkrat rečeno, da morda da bi morda matična domovina včasih lahko bila bolj pozorna, oziroma ne vem, kako bi to izrekla, pa navedem en primer. To je se zelo zgrozila neka moja študentka, ki se je prijavljala za neko Erasmus štipendijo za Ljubljano, sicer je ona čista Italijanka, če se ta lahko tako izrazim, Tržačanka, in je dobila obrazec, je že napela vse svoje moči, slovenščine obvlada toliko, ampak da bi se lotila tega izpolnjevanja, bila že kar ponosna, da marsikaj obvlada, obrazec je bil v angleščini. Za štipendijo za slovenščino, naj to poudarim, ne za katerokoli, ne za medicino ali karkoli. To vam dam v razmislek. Sicer hvala lepa, še enkrat hvala lepa, dragi Mileni Blažič in Andrej Žele, in s tem bi jaz zaključila in lepo vabljeni torej v Videm leta 2017. Seveda se bomo prej videli. Mogoče kakšno vitalno vprašanje, kakšno odgovor, ali vas pustim z študentov iz Vozna v Gradec. Ali vas pustim s 3 retoričnimi vprašanji. Ali slovenistika ima probleme, ali jih dela, ali v skladu s pisom jih rešuje. Lepo se imejte na kosilu. Aplauz. Prostite, vseeno še en poziv, kdor želi, tukaj bo predstavitev projekta Biblos, 20 minut, to je projekt Beletrine o e-knjižnici in e-knjigarni, ki jo sedaj seveda vam skuša tukaj njihov predstavnik Rok Grča posebej predstaviti. 20 minut bo to trajalo, če želite seveda. To, drugače vidimo se ob 15.30, po 4. Zamika pol ure, 15.30. Ja, da se vprašamo, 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 da se vprašam
Ja, dobro, dobro. Ne, verjetno. Tak je riti, ki smo tu. Thank you.